Pozdravljeni. Na prihajajoči veliki nagradi Združenih držav Amerike naj bi imel Charles Leclerc v svojem Ferrariju vgrajen nov motor z notranjim izgorevanjem, letos že 6. Kaj se skriva za to zgodbo in kaj lahko sklepamo, bomo pa videli seveda v naslednjih minutah. Verjetno bi si lahko kdo mislil, da tokrat sledimo nekim govoricam ter namigovanjem. Ampak informacije povzemam po dveh člankih, ki sta bila objavljena, prvi na italijanski verziji spletnega portala motosport.com in drugi, seveda tisti, ki ga je mogoče dobiti na spletni strani italijanske revije Autosprint. Gre seveda za dva italijanska vira, kjer mislim, da imajo avtorji kar nekaj vez, kjer takšne novice lahko preveri. In danes bomo skušali razumeti, kaj pomeni 6. motor z notranjim izgorevanjem. Kot prvo, ukolikor se bodo ustavili samo pri tem elementu pogonskega sklopa, 5 dodatnih mest na štartnem razporedu. Kot vam je dobro znano, vse gre čez tisto mejo, kar se tiče motorja z notranjim izgorevanjem, je postavljena na 3 elemente. Seveda se pribije 10 mest, za vsakega naslednjega pa seveda samo 5. Ampak mnogi navdušenci se sprašujejo, zakaj je bilo to potrebno. Namreč iz smeri skuderije Ferrari prihajajo govorice, naj bi bil ta motor z notranjim izgorevanjem celo izboljšan. Marsikdo bo sedaj začuden, a ni zaustavljen razvoj elementov pogonskega sklopa. Namreč videli smo letos 2 datuma, kjer so ekipe oziroma dobavitelji bili nekako primorani homologirati svoje enote. Govorimo o 1. marcu in 1. septembru. A mogoče so manjše spremembe. Tudi to je zapisano v pravilniku, kajti ukolikor ekipa z minimalnimi spremembami doseže višjo varnost, višjo zanesljivost ali naprimer poceni celoten proizvodni proces, možno tudi to narediti samo pod pogojem, da se ne zviša moč pogonskega sklopa. In tu pridejo zopet na dan besede Matije Binota, ki je trdil, da že od vsega začetka so pri skuderiji Ferrari gledali bolj na končno moč kot na zanesljivost. Ampak če se spomnimo, okrog 16. avgusta sem objavil prispevek, kjer smo govorili o pogonskem sklopu Ferrarija. Spraševal sem se, koliko je super in koliko fast. Če smo pravzaprav iskreni, smo videli na mnogih dirkah, da prav pospeševanje je bila tista šibka točka tega elementa. Pustimo sedaj to pri strani, namreč poglejmo si, kaj naj bi bilo novega na motorju z notranjim izgorevanjem, oznaka 0,66/7. Šlo naj bi za nove materiale in seveda nove postopke, ki so jih uporabili pri izdelavi. In to naj bi izboljšalo zanesljivost. A najprej se moramo vprašati, kaj v bistvu so lahko spremenili pri uporabi materialov. Tehnični pravilnik je tu strikten. Vse je praktično zapisano od poglavja 5 člena 16, seveda do poglavja 5 člena 20. Tu vam bom na hitro pokazal, kaj piše v 17. členu 5. poglavja, kjer je točno določeno,
kakšnih materialov se ne sme uporabiti. Torej, vidimo lahko, da gre za minimalne spremembe. A slišali smo lahko, seveda, izjave mnogih strokovnjakov, ki so trdili, da ta nov motor z notranjim izgorevanjem ne bi šel lepo prav Charlesu Leclercu, še posebej z novimi elementi, ki so mu jih vgradili na veliki nagradi Belgije. In zopet se sprašujemo lahko, zakaj nov motor z notranjim izgorevanjem niso vgradili na polni dirki. In seveda tu ne bomo dobili nekega odgovora, moramo se zavedati dejstva. V resnici nismo videli kakšnega napredka, vsaj kar se tiče motorja z notranjim izgorevanjem oziroma letnega pogonskega sklopa, nobene revolucije. Zavedati se moramo tudi tega dejstva. Kolikor bo Charles Leclerc montiral 6. motor z notranjim izgorevanjem, bo sedaj pred koncem sezone jih imel več, kot je porabil lani v celi. In tu govorimo kar o veliki razliki. Lani 4, letos zaenkrat 6. In to nam že kaže na slabšo zanesljivost pri Ferrariju kot dobavitelju pogonskih sklopov. Potrjuje besede Matije Binota, ampak menim, da so bili mnogi pri skuderiji Ferrari izjemno optimistični, ko so na začetku sezone napovedovali marsikaj. In najprej se moramo ozreti tudi na ostale ekipe, ki so uporabljale oziroma še uporabljajo pogonske sklope Ferrari, kjer vidimo, da pravzaprav vsi so uporabili kar nekaj elementov nad tistim, kar je dovoljeno. In kolikor te številke primerjamo, naprimer s Hondo, ampak predvsem z Mercedesom, videli, da so nad tistim, kar bi lahko pričakovali. Ampak bistvena je zanesljivost. In pri Ferrariju letos smo videli kar nekajkrat, da so imeli težave. Ampak poglejmo si, kaj se je zgodilo naprimer na veliki nagradi Španije, veliki nagradi Azerbajdžana in veliki nagradi Avstrije. Nalašč nekako izpostavljam te 3 primere, ker bomo videli, da morda motor z notranjim izgorevanjem ni bil tisti glavni element, ki je povzročil odstop. V Španiji smo videli težave, ki bi jih lahko pripisali dvojcu turbokompresorja in elementu MGUH. Seveda, ta delujeta v sovpregi in kolikor je težava v enem, je možno, da je tudi težava v drugem. Ampak ne gre za motor z notranjim izgorevanjem. Veliki nagradi Azerbajdžana smo videli dvojni odstop. Pri Carlosu Sainzu mlajšemu bi lahko dejali, da je bila napaka na zavornem sistemu oziroma na kompletnem hidravličnem sistemu bolida. Ampak pri Charlesu Leclercu bi zopet težko dejali, da je bil motor z notranjim izgorevanjem krivec. To seveda odstop Carlosa Sainza mlajšega na veliki nagradi Avstrije, kjer je seveda zmagal Charles. Požar, ki smo ga videli, je bil nekako posledica pregrevanja elementov, ki so spravljeni nad motorjem z notranjim izgorevanjem. Seveda, sedaj tu lahko špekuliramo. Je šlo za baterijo, kontrolno elektroniko, mogoče turbino, MGUH, v glavnem težko bi dejali, da je šlo res za motor z notranjim izgorevanjem. A dovolite mi, da tu nekako poudarim še naslednji moj posebni pomislek. Kakšne težave so imeli z zanesljivostjo pri Charlesu Leclercu od velike nagrade Belgije naprej. Sam nisem zapazil nič takega, kar bi bilo omembe vredno. Mogoče se motim, mogoče sem spregledal. Seveda nimam pogleda v vse podatke, ki so na razpolago ekipi. Ampak tu bi bilo treba poudariti nekaj.
tako Carlos Sainz mlajši kot Max Verstappen in seveda Sergio Perez so elemente pogonskega sklopa zamenjali dve dirki kasneje kot Charles Leclerc na veliki nagradi Italije. Mogoče je prav tu vzrok, zakaj Leclercu na dirki v Austinu menjali motor z notranjim izgorevanjem, ker njegov prejšnji je prišel do konca življenjske dobe in je potrebna menjava, ne zaradi nekih razvojnih stopenj. In prav pri razvoju bi se lahko vprašali naslednje. Če se Charles Leclerc bori za drugo mesto v skupni razvrstitvi voznikov, zakaj na njegovem bolidu preizkušajo nove rešitve? Seveda, preizkus novih rešitev pomeni določeno tveganje. In če se boriš za nekaj, je treba tveganja zmanjšati in jih ne povečevati. Torej, odločitev taka, ukolikor verjamemo vsemu povedanemu, ki nekako ne sovpada z neko logiko prisotno v svetu motošporta. Videli bomo, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Mogoče čez dve veliki nagradi bodo elemente pogonskega sklopa menjali tudi pri Sainzu, Verstappenu in Perezu, kar bi nekako pravzaprav potrdilo ono, kar sem povedal pred nekaj minutami. Po drugi strani pa nov motor z notranjim izgorevanjem ne bi smel prinesti neke revolucionarne izboljšave, tudi kar se tiče zanesljivosti. A videli bomo skupaj, kaj se bo zgodilo. Vsekakor odločitev, ki nam kaže, da pri skuderiji Ferrari niso bili tako konkurenčni, kot so nam dejali na samem začetku sezone, in delo, ki sta ga opravila Gualtieri in Zimmermann, še zdaleč ni bilo tako revolucionarno, kot so nekateri avtorji zatrjevali, ko so opevali seveda tako ljubkovalno imenovan motor Superfast. Seveda, mi vsi navdušenci bomo napeto spremljali, kaj se bo zgodilo, ampak vidimo lahko, da se zopet iščejo nekakšna opravičila in izgovori za zadeve, ki so verjetno čisto pričakovane in seveda tudi načrtovane. Danes za ta kratki komentar te zanimive novice bo seveda vse. Hvala za vašo pozornost. Seveda nasvidenje.